drage gledalke, cenjeni gledalci, ponovno prisrčno dobrodošli v oddajo Zdravju. Prejšnjikrat smo gostili gospoda Ivana Sočeta, publicista iz Maribora, ki nam je razkril veliko zanimivih, včasih redko slišanih besed in mnenj in znanj o zdravju. Obljubili smo, da se bomo danes posvetili vitaminu D, tako da bomo počasi kar začeli. Zato pozdravljam gospoda Sočeta. Pozdrav. Dobar dan. Kako ste? Ste kaj razmišljali o vitaminu D? Pa, danes nič. Potem pomeni, da ga očitno imate. Dovolj. Dovolj. Ko sem se peljal v studio, je bilo sončno, je bilo krasno, pravo pomladansko, ampak vitamina D ni bilo. Sonce je še vedno prešibko, da bi sami tvorili dovolj vitamina D ali pa da bi ga sploh tvorili kakorkoli, tako da sončno, ampak brez vitamina D. Kdaj se bo pa začelo sonce tako dvigati? Konec aprila. Konec aprila sonce pride dovolj visoko, pod pravim kotom, takrat je UV indeks dovolj visok in takrat naša telesa lahko ustvarjajo zadostne količine vitamina D, ampak če smo z večjim delom, vsaka beseda je zdaj pomembna, z večjim delom nezaščitene kože izpostavljene neposrednim sončnim žarkom vsaj 10 minut na dan. Se pravi, kadar smo v pisarni, to odpade? Nobene koristi od sonca. Če smo oblečeni, nobene koristi od sonca. Če se sončimo, pa smo namazani s kremami, ki imajo visok UV faktor, nobene koristi od sonca, kar se vitamina D tiče. Če smo v senci, nobene koristi od vitamina D iz sonca. Če se vozimo ali pa smo za steklom, sončimo tudi, ker vitamin D se tvori v podkožnem tkivu, ko UVB žarki prihajajo skozi kožo in takrat tvorimo vitamina D. Če vmes kakšno steklo, oblačila, kakorkoli, sonce je lahko v izobilju, nam pa vitamina D zelo primanjkuje. Se pravi, v aprilu se bo začelo tisto obdobje, ko se lahko sončimo. Od aprila, takrat, ko ni oblačno, ko je in ko, če imamo čas, najbolje tam med 10. pa 2. ali 3. uro, takrat, ko je sonce močno, takrat tvorimo največ vitamina D. Če se sončimo zjutraj ali pa popoldan, je to tvorjenje pičlo, je zelo malo ali pa ga sploh ni. Skratka, velja pravilo, čim krajša senca, več vitamina D. Dolga senca, malo vitamina D. Potem nekako pol leta je ta sonce tako visoko in tako primerno za približno sončenje, leta da se je, dobiva vitamin D. Tako, približno pol leta je v Sloveniji dovolj sonca, da lahko sami tvorili vitamina D. Zaloge poidejo približno v enem mesecu, tako da smo dejansko 5-6 mesecev brez zadostnih količin vitamina D, ampak to ob pogoju, če bi takrat, ko je dovolj sonca, se pravilno sončili. Če smo takrat v pisarnah, v šolah, v vrtcih, v tovarnah, v studijih in tako dalje, tvorimo vitamina D nič. Pravilnega sončenja se bo še dotaknila, tako da najprej zaupajte glede na to, na vaše informacije, na vaše znanje. Zakaj je sploh vitamin D tako pomemben? Zakaj je tako pomembno, da bi se morali sončiti in ga pridobivati? Če bi meni kdo rekel pred leti, da bom napisal knjigo o vitaminu D, ki ima skoraj 300 strani, bi se smejal in bi rekel, to ne mogoče, to ni vredno. Ampak ko sem začel raziskovati, sem ugotovil, da je to, da vitamin D tako zanimiva snov, sem rekel, da je to vredno. In sem skoraj eno leto življenja raziskoval in dejansko delal in bral samo vitaminu D. Nešteto, to je zdaj vitamin, ki je najbolj raziskovan od vseh vitaminov, od vseh mineralov. Študij o tem je neskončno veliko. Skratka, pred nekaj desetletji so ljudje ugotovili, kako je vitamin D zelo pomemben. Pred tega niso vedeli. Pred 100 leti, recimo približno, so vedeli, da je vitamin D, niso vedeli, da je to vitamin D, ampak so vedeli, da je ribje olje koristno recimo za zdrave kosti. Otroci, ki so živeli več ribjega olja, niso imeli rahitičnih kosti in so vedeli, da je to nekako povezano s soncem
Vedeli so, da tamo, kjer je več sonca, so otroci nimajo rahitisa in tako dalje. In dolgo časa je vitamin D veljal kot antirahitični vitamin in so ga dejansko predpisovali samo otrokom. Šele zadnjih 40, 50, 60 let so ugotovili nekaj. Vitamin D je samo surovina, ki je za telo nepomembna, če se z njo nič ne zgodi. Od te surovine se telo naredi neko pol surovino, ki jo hrani pač v plazmi, v krvi, in iz tega po potrebi ledvice naredijo končni izdelek, hormon, kalcitriol. Torej, ta pot od vitamina D do hormona je dolga, traja, ampak je pomembno to, da se vitamin D spremeni v hormon. O katerem koli hormonu v telesu govorimo, vemo, da ta hormon vpliva na skoraj vse. Od uradnih dokumentov UNICEF-a, najuglednejših univerz, klinik in tako dalje, je dokazano, da dejansko ni kemičnega procesa v telesu, ki ne bi bil povezan z vitaminom D. Vitamin D vpliva na skoraj vse. Če smem, upam, enega najuglednejših znanstvenikov na svetu, ki je posvetil celo življenje raziskovanju vitamina D, pravi, če bi moral izbrati eno čudežno sestavino za preprečevanje in zdravljenje številnih bolezni, od bolezni srca, vseh vrst raka, kapi, nalezljivih bolezni, gripe, tuberkuloze, diabetesa tipa 1 in 2, do demence, depresije, nespečnosti, mišične šibkosti, bolečine, fibromialgije, osteoartritisa, reumatoidnega artritisa, osteoporoze, psorijaze, torej luskavice, multiple skleroze, hipertenzije in tako dalje, bi to bil vitamin D. In to je tudi v uradnih dokumentih. Predlagam, gospod Soče, da pokažete to knjigo Moč vitamina D v kamero, tako da bodo ljudje videli, kakšna je naslovnica. Kratka, ni kemičnega procesa v telesu in ni organa v telesu, ki ne bi imel receptore za vitamin D. V teh raziskavah so raziskovalci včasih v dvomih, ali je pomanjkanje vitamina D vzrok za neko bolezen, ali je neka bolezen povzročila pomanjkanje, torej pomanjkanje posledice bolezni, ali to pomanjkanje vpliva malo ali veliko in so se pojavile dovolj verodostojne raziskave in resnice, ki kažejo, da je vitamin D veliko bolj pomemben in usoden, kot je stroka mislila, da je še na zadnjih, ne vem, 10 let. Zadnjih nekaj let je v Ameriki, Združenih državah Amerike, najuglednejšo endokrinološko društvo zdravnikov, sprejelo drugačne smernice glede vitamina D. Pri nas te smernice še vedno niso v veljavi, ki nakazujejo prav na to, da velikemu številu ljudi primanjkuje vitamina D in da bi imeli veliko manj kroničnih bolezni, veliko manj težav v življenju za zdravjem, če bi imeli zadosti visoko raven vitamina D. To, kar je mene še dodatno zanimalo glede vitamina D, je to, da je vitamin D pravzaprav ni vitamin. Ne samo zaradi tega, ker se spremeni v zelo mogočen hormon, ki vpliva na vse, kar se dogaja v telesu, ampak po definiciji je snov vitamin, ki jo telo samo ne proizvaja in ga moramo dodatno vnašati. Za živali vitamin C ni vitamin, ker živali lahko ustvarjajo vitamin C same. Mi vitamina C sami ne znamo, ne zmoremo ustvarjati in ga moramo s hrano vnašati. Vitamina D pa ni treba. Vitamina D dobimo, če smo nekaj minut na dan, takrat, ko je sonce zelo močno, z nezaščiteno kožo, z večjim delom, izpostavljeni sončnim žarkom. To je nekoč tako tudi bilo. Ko so ljudje večji del časa delali na njivah,
na odprte, ni bilo industrije, ni bilo šol, ni bilo vrtcev, ni bilo tovar, ni bilo tega, kar se danes počne, je človek lahko ustvarjal dovolj vitamina D. Če še mislimo, da smo dejansko nekako prišli iz območja, kjer je veliko sonca, torej iz Afrike, ker smo se pač nekako selili na sever in jug, je to povsem naravno. Tam, kjer je veliko sonca, ljudje nimajo težav z vitaminom D in so veliko bolj zdravi, nekaterih težav nimajo. V vseh raziskavah je dokazano, da bolj se oddaljujemo od ekvatorja, torej južno ali pa severno, narašča število avtoimunskih bolezni. Tam, kjer je vitamina D zelo malo, malo sonca, moram reči, tam je več multiple skleroze, tam je več sladkorne bolezni, tam je več, ne vem, drugi kronične bolezni. Kot na območjih, kjer je veliko sonca in veliko vitamina D. Tega niso vedeli. To je zdaj, so informacije, ki so stare nekaj desetletij. Ker je narava skozi evolucijo je bilo tako naravno, da vitamin D pridobivamo zato, ker smo na odprtem, ker moramo delati na njivah, delati za hrano, narava se ni zamislila tovar. Nepotrebne so. V naravi nikjer ni takih šol. Nepotrebne so. Zdaj, ko so otroci še zraven računalnika, tablic in tak naprej, danes otroci se ne igrajo od zunaj. Moja generacija se je še igrala. Danes otroci pridejo v šole, grejo za računalnik, imajo domače naloge, starši so v službah, pokritih prostorih, sami nimajo dovolj vitamina. Otroci pridejo z vrtca, sledi hranjenje, ura je naenkrat 4, sonce ni več močno, tudi še to avgust. Sadka, ni več tega, da se ljudje sončimo. Vitamina D pa v hrani ni. Na koncu koncev tudi ni bilo treba. Po zakonih evolucije smo ga dobili dovolj z sončenjem. Zdaj smo se pa zaprli v prostore, v hrani D ga ni, čeprav je o tem veliko laži, lahko o tem se še pozneje pogovarjamo, kako se industrija laže, da je vitamina D veliko v mleku, pa veliko v jajcih, pa veliko ne vem kjerkoli. Vitamina D praktično v hrani ni, zanemarljivo, nula. Se pravi, da se s hrano tega vitamina ne da pridobiti, oziroma s tem vitaminom iz hrane nadomestiti primanjkljaja sončenje. Ne da se. Ne da se za eno samo izjemo. Če jemo vsak dan pošteno večjo porcijo prostoživečih severnomorskih rib. V teh ribah, v njihovih maščobah je dovolj vitamina D. V teh ribah, ki jih mi jemo, soških postrvih in tak naprej, vitamina D ni. Ali pa v teh, ki so v ribogojnicah, vitamina D ni. V mleku vitamina D ni. Če bi hoteli zadostiti minimalnim potrebam po vitaminu D, bi morali vsak dan popiti 100 litrov ali 200 litrov mleka. Bi morali pojesti vsak dan 150 jajc in tako dalje. Skratka, v teh živilih vitamina D ni. Čeprav tudi v učbenikih za medicinsko fakulteto ugledni profesori pišejo, kravje mleko je pomemben vir vitamina D. Laž ni. V knjigi so verodostojne kemične analize svetovno znanih laboratorijev, kjer so ugotovili, da kravje mleko vitamina D ne vsebuje, ni ga. Je pa res, da so nekoč vitamin D dodajali v kravje mleko. Ampak če bi vitamin D dodajali tudi v čaj ali pa v pomarančni sok, nihče pameten ne bi trdil, da pomarančni sok vsebuje vitamin D, ker ga ne. To pravi, ta logika je nekoliko zgrešena. Sedaj, zanima me, ali se to spreminja? Zelo redko, zelo težko. V tem prepričanju desetletja ugledni zdravniki, profesori, v učbenikih tako piše, v knjigah tako piše, v časopisu piše zdravniki, farmacevti. In ljudje njim verjamejo. Razumem, da jim verjamejo. Ampak ni res. V Sloveniji obstaja ena odprta platforma za klinično prehrano, kjer so točno izmerjene količine različnih sestavin hrane. Kdor ima 5 minut časa, se lahko prijavi in ugotovi.
da če hočemo dobiti, ne vem, 4000 enot vitamina D, moramo popiti 150 litrov mleka, na pamet, da tu nekje okoli 140 litrov. Dnevno. Dnevno. Torej, to je stvar kemije, to ni stvar prepričanja, ali mi je všeč rdeča barva ali pa zelena. To je stvar kemije. Ja. In ljudje še vedno temu ne verjamejo in še vedno pišejo. Čudi me, da to pišejo zdravniki, pišejo farmaceuti, pišejo, ne vem, prehranski strokovnjaki in sami ne preverjajo. In to je to, kar smo se pogovarjali v prvi oddaji, ta kritičen odnos do stroke. Ni res, če neki profesor na medicinski fakulteti nekaj napisal, ni res, da je to resnica. Žalostno je, ampak ta profesor je tudi verjel nekomu. In tako se pač to dogaja. Zadnji sem objavil tudi eno zgodbo o tem, kako so se zmotili pri izračunu dnevno priporočljivega vnosa vitamina D. Ameriški inštitut za zdravje je zaradi računske napake ugotovil, da je priporočen dnevni odmerek, zaradi katerega bi 97,5% prebivalstva imela dovolj vitamina D, če vnašajo vsak dan 400 enot, so se pri izračunu zmotili. Druga raziskovalna inštitucija so ugotovili, da bi to po teh podatkih, istih podatkih, moralo biti okoli 8800 še nekaj enot vsak dan. Pravijo, da tudi njihovi podatke niso zanesljivi, ker je majhen vzorec. Ampak pravijo, okoli 4000 enot vsak dan bi morali vnesti vitamina D, da bi imeli zadovoljene neke minimalne potrebe telesa po vitaminu D. Ampak mi še vedno govorimo o tem in še vedno ljudi strašimo, da je 4000 enot preveč in tako dalje. Koliko pa imajo ljudje v poprečju recimo, ali pa posamezne kategorije prebivalstva, recimo od otrok do nosečnic do odraslih, koliko imajo v Sloveniji vitamina D, kakšne so te ravni? Zelo nizke, zelo nizke. Ampak ko ljudje rečem, da imajo zelo nizke ravni in da veliki večini ljudi primanjkuje vitamina D, potem ljudje rečejo, aha, to je neka farmaceutska, ne vem kakšna trgovska finta, postavijo merila tako visoko, da jih nihče ne doseže in potem logično vsem primanjkuje. Kar je pri vitaminu D zanimivo? Ljudje, ki se pravilno sončijo, torej če delaš na njivi, ustvariš na dan od 10 do 20 tisoč enot vitamina D. Od 10 do 20 tisoč. Rečemo, da skozi prehranska dopolnila ali pa skozi hrano, pa zadošča 400 enot. A se vam zdi logično? To je veliko razhajanje. Druga stvar je, velja, da je koncentracija vitamina D v plazmi, se meri v nekih nanogramih na mililiter, in je meja, da je raven pod 20 nanogramov na mililiter pomanjkanje vitamina D. Ljudje, ki živijo na območju, kjer je veliko sonca, tudi naši sezonski delavci, tudi mi, ki delamo veliko na vrtu poleti in tak naprej, imamo raven vitamina D3 v plazmi med 40 in 60 nanogramov. Spet je razlika 1:2. Zdaj se ta raven zadostnosti vitamina D3 v plazmi dviguje in se približuje 30 nanogramov. Reče, če imaš manj kot 30, je že pomanjkanje. Ampak te 30 je še vedno skoraj duplo manj od tiste naravne ravni, ki jo imam, če se sončim. Kakšno je pa realno stanje v splošni populaciji? Katastrofalno. Katastrofalno. V Sloveniji je to edina strokovno recenzirana knjiga. Strokovne recenzije je prispevalo 9 uglednih profesorjev na medicinski fakulteti, strokovnjakov, znanstvenikov. Eden od teh je napisal, je doktoriral prav na vitaminu D, njegova doktorska disertacija je v vitaminu D in to je na redkih strokovnjakov, ki se ukvarja z vitaminom D, dela v mariborski porodnišnici. In raziskave v Mariboru so dokazale, da 97% nosečnic ima hudo pomanjkanje vitamina D.
Oprostite, to ni več akademska razprava, to ni več filozofiranje, to niso neki idejni ali ne vem kakšni konstrukti, kaj rabimo, koliko rabimo, kako smo lepi, koliko smo grdi in ne vem kaj. Ampak če gre za laboratorijske analize in če gre za raven, ki je pod naravno ravnjo in če se pod strogimi kriteriji znanstvenih raziskav dokaže, da 97% nosečnic ima hudo pomanjkanje vitamina D, ki varira v času zime, poletja, potem je to alarm, ki ga še nihče ni sprožil. Kako, a mislijo, da ta zadeva ni tako pomembna ali kaj? Kaj je posredi? Nobenega ne zanima. Kaj vitamin D je tako poceni za farmacevtsko industrijo, da se ne splača. Patentirati se ne da, ker je naravna snov. In je pač to tako. Na ta način se cele generacije otrok rodijo s pomanjkanjem vitamina D in to se še potem stopnjuje, glede na način življenja, ki so ga prej omenila oziroma ki ga oba poznava. Problem, tako da je to v neke generacije bo to še slabše. Problem je dvojen. Prvič, nosečnici primanjkuje vitamina D, njeno zdravje slabi to je prva stvar. In zdravje otroka trpi. Otrok, ko se rodi, tu so pediatri enotni, otrok, ko se rodi, mu predpišejo vitamin D 400 enot vsak dan. Ampak spet neka nelogičnost. Otrok, ki se rodi, tehta 3-4 kg, ne? Potrebuje 400 enot, so rekli zdravniki. Enotno po celem svetu. Človek je težek 80 ali 100 kil, potrebuje tudi 400 enot. A se vam zdi logično? Logično ni. Ampak tako je. Logično bi bilo, da bi se nekako sorazmerno porazdelilo glede na težo. Je seveda. In logično je, da odrasli ljudje potrebujejo 4, 5, 6 tisoč enot vitamina D na dan. Kar je pa še. Otroci, ki jemljajo 400 enot vitamina D na dan, s tem preprečujejo rahitis. Številne raziskave so pokazale, da dojenčkom, ki so jemali po 2000 enot vitamina D na dan, so imeli kasneje v obdobju odraščanja veliko manj avtoimunskih bolezni. Veliko manj multiple skleroze, veliko manj sladkorne bolezni, veliko manj težav z srcem, z ledvicami in tako dalje. Skratka, še vedno smo na tem, da zelo previdno dodajemo vitamin D in še vedno prepogosto beremo tudi laž, kako je vitamin D nevaren. In kako visoki odmerki vitamina D so nevarni in je treba biti zelo previden. Nihče v svetu ne pozna nobenega, ki bi umrl zaradi prevelikih odmerkov vitamina D. Če je naravna količina vitamina D, ki vnašam od 10 do 20 tisoč, če obstaja v svetu milijone ljudi, ki jemljajo večje količine, 6, 7, 8, 10, 15, 20 tisoč enot vitamina D, brez kakšnikoli posledic. V knjigi sem navedel vredostojne podatke, da se v svetu več ljudi zastrupi z vodo, kot pa z vitaminom D. Nekih 15 primerov so našteli, ko so otroci brez kontrole staršev popili neke večje količine vitamina D, ampak brez kakšnih koli resnih težav. Skratka, vitamin D je povsem varen. Evropska agencija za varnost hrane je ugotovila, da so odmerki do približno 10 tisoč enot vitamina D na dan povsem varni. Ampak so rekli, to pa še ni popolnoma ziher, so še kakšne pomisleki, morda še kdo kaj, ne vem kaj, in bomo mi to razdelili, delili za 2,5 in so rekli, ok, 4000 enot na dan je varna doza, varni odmerek vitamina D3 na dan. Se pravi, stvari se premikajo. V Evropi je ta odmerek že večji. To je največji, še dovoljen, rekel, brez kakšnih koli posledic. Čeprav so v raziskavah ugotovili, da je to 10 tisoč, ampak iz varnostnih razlogov so rekli, ok, 4 tisoč.
Ampak priporočen dnevni odmerek je pa še vedno 400. Ja. Se pravi pri nas. Poglejte, koliko enih nelogičnosti, koliko enih traparij, koliko enih laži, lahko dokazljivih. V Ljubljanskem kliničnem centru so tri laboratoriji, ki merijo raven vitamina D3. Vsak laboratorij ima svoje referenčne vrednosti, ki so zelo različne. Vodim laboratorijev, ki so profesori na medicinski fakulteti, sem poslal dopis, ko sem pisal to knjigo, s prošnjo, naj mi pojasnijo, kaj je prav. Če grem v en laboratorij, bodo ugotovili, da mi vitamina D3 zelo primanjkuje. V sosednji stavbi, v sosednjem hodniku, bodo pa rekli, da je to ok, da mi ga ne primanjkuje. Kaj res? Nobenega odgovora nisem dobil. Jih ne zanima. Pa sem napisal, da potrebujem podatke za knjigo. To bi potem človek nekako sklepal, da imajo različne kriterije o višini oziroma količini zaužitega vitamina D, ki na mesto, da bi se poenotili in bi rekli. Ljudje, ki živijo zdravo življenje, ki kmetujejo, ki delajo na soncu, ki so, ne vem, gradbeni delavci, imajo raven vitamina D 40 nanogramov na mililitr plazme. To je spodnja meja, ki jo imajo zdravi ljudje. Nobene potrebe velike filozofije ni treba. Rekli, ok, to je to. Kar je niže, je pa že tvegano. Je pomanjkanje. Ja. Pa recimo, da je pomanjkanje tako pa drugačno. Ja. Do 20 nanogramov je še tako pomanjkanje, pod 20 je hudo pomanjkanje, ne vem. Ampak zadnji sem dobil izvid gospe, ki je bila prepričana, da je vitamina D ne premanjkuje in je bil laboratorijski izvid, mislim, do 2,5. Pravi, čisto na dnu. To je na nul. In potem, seveda, to veliko prispeva. To ni osnovni vzrok ali pa razlog, ampak pomanjkanje vitamina D v zimskem obdobju zelo vpliva na naš imunski sistem. Ljudje, ki imajo zdrave ravni vitamina D, imajo veliko manj gripe, veliko manj prehladov, veliko bolj so odporni. Ena ključnih nalog in funkcij vitamina D je ravno vpliv na imunski sistem. Brez zadostne ravni vitamina D, imunski sistem ni učinkovit, je prešvoh, ni kos raznim mikrobom, bacilom in vsem ostalim, pač, kar je. Iz vsega, kar so povedala, se poraja vprašanje, v kakšnih oblikah se lahko dodaja vitamin D, glede na to, da se ga v zimskem obdobju ne da nikjer dobiti v naravi, se pravi, ne da se ga dobiti v sončenem. V kakšnih oblikah so ti dodatki? Sončenje se teoretično ne da dobiti v obdobju zime za nobenega. Praktično, razen tisti 15-20 dni dopusta, je to za veliko večino ljudi problem skozi celo leto. Tudi tisti 15-20 dni dopusta sončanja so nas prepričali, da je sonce nevarno, da sonce povzroča raka in tak naprej in se ljudje mažejo s kremicami vsakih 15 minut in tako dalje in spet od vitamina D skoraj nič. Ampak ok. Nekaj časa so pomanjkanje vitamina D pri otrocih reševali z dodajanjem ribjega olja. Niso vedeli, da je to vitamin D, ki je vseboval, ampak so pač ribje olje dodajali. Za napredkom znanosti in dognanj o pomenu vitamina D je temu sledila tudi industrija. In danes vitamina D dobite v vseh možnih oblikah. Od najbolj, rekel temu, primitivne, tiste najbolj znane v tabletah pa v kapsulah, do nekih oblik v obliki spreja, tudi v obliki nekih injekcij in tako dalje in tako dalje. Skratka, vitamin D je zelo poceni. Za zadostne količine vitamina D potrebujemo na dan 10-20 centov. To je vrednost po cigarete ali pa ene cigarete, to je vrednost par kapljic kave, skratka popolnoma zanemarljivo. Zato je moja ideja, pa moj predlog, da je racionalno
predpostaviti, da mi vitamina D primanjkuje, če ga vnašam. Vsega ne more biti. Če ne pijem alkohola, alkohola v krvi ne morem imeti. Če ne konzumiram vitamina D skozi sončenje ali skozi hrano, ga v telesu ne more imeti biti. Ni stvar ideologije ali pa trgovanja ali pa ne vem česa. Kemija je. In ga treba vnašati. Koliko? Spet smo na področju čiste kemije. 1000 enot vitamina D ustvari 10, največ 10 nanogramov te zaloge, ki imamo v telesu. Če hočemo imeti torej, neko zdravo raven 40 nanogramov, je dnevni odmerek 4000 enot. Minimalno je to 3000 enot. Manj kot 3000 enot pri dobri absorpciji je zelo malo, je premalo. S tem, da nihče pri odmerku 10000 enot ni utrpel popolnoma nobene škode. Za popolnoma varni odmerki. 200-400 enot za odrasle ljudi je boljše kot nič, ampak je nič. Tako da ni druge izbire. To je davek ali pa cena, ki jo plačujemo sodobnemu načinu življenja. Ljudje nismo na tem svetu zato, da bi bili v pisarnah cele dneve. Otroci niso na tem svetu nikoli evolucijsko gledano, mišljeno, da bi bili v zaprtih prostorih. Otroci se morajo igrati na soncu, v naravi. Mi moramo delati v naravi. In to je davek, ki ga moramo plačati. Če ne ga plačujemo zdravim, naša izbira. Razen v primeru, da se uživa dodatni vitamin D. Recimo, ni druge variante, ni druge izbire. Kakorkoli se to grdo sliši, kakorkoli se to sliši, ne vem, ampak tri snovi so, na katere bi morali biti zelo pozorni. Prva je vitamin D. Iz vseh teh razlogov, ker ga po naravni poti ne moremo dobiti dovolj. Objektivno, ne glede, kaj si želimo, hočemo, kakorkoli. Druga je na našem področju je jod. Zaradi propustnosti tal joda v naši hrani je premalo. Zato je država predpisala dodajanje joda v sol, jodiranje soli. Veliko ljudi uporablja zdaj nejodirano sol, himalajsko, črno, indijsko in ne vem kakšno, ki ni jodirana. Veliko ljudi uporablja napačno jodirano sol, dodaja v hrano na začetku kuhanja. V času kuhanja jod razpade in če se neka juha kuha, ne vem, pol ure od tistega joda nič ni. Torej, jod je treba biti pozoren, če ga zaužijemo dovolj. Veliko raziskav v tej knjigi Hipokrat je bil kuhar je prav o jodu, posebno poglavje. Veliko raziskav je o tem, zakaj je na Japonskem veliko manj določenih bolezni, recimo raka dojk, zelo malo. In to Američani pripisujejo večjim količinam joda, ki je v algah. Japonci pojedo veliko alg, v algah je veliko joda in je to eden od ključnih elementov, zakaj nimajo določeni bolezni, tudi zakaj se počasneje starajo, dalj časa živijo in tak naprej. In tretja snov je vitamin B12. B12 iz dveh razlogov. Prvič, ljudje se staramo in staranjem in načinom prehranjevanja poškodujemo presnovni sistem. V telesu morajo biti določeni pogoji, da vitamin D, ki ga zaužijemo s hrano in ga je v mesu, recimo v živalski hrani dovolj, da ta vitamin D telo ne zna presnoviti in dejansko od njega nimamo nobene koristi, ker nimamo dovolj želočne kisline in tako dalje. Veliko ljudi ima težave z želodcem, črevesjem in zato trpijo zaradi pomanjkanja vitamina B12. Še ena skupina ljudi je, ki ne uživa vsa mesa in njim primanjkuje vitamina B12 in ga je treba dodati. S tem, da je
pač ob tem treba poudariti, da vitamin B12 telo v nekih majhnih količinah samo proizvaja, oziroma bakterije v telesu, in tudi avtohtono živali ne proizvajajo vitamina B12, da bi to bilo nekaj, kar je dejansko naravno prisotno kot, kot nekaj, kar je v živalski hrani. B12 proizvajajo bakterije. In pač z mesom zaužijemo produkt teh bakterij, tako da zdaj ali B12 zaužijemo z mesom ali z nekim prehranskim dopolnilom, je veliko boljša izbira prehransko dopolnilo kot pa nekaj, kar je Svetovna zdravstvena organizacija označila kot potencialno rakotvorno. Glede na to, da se na en čas počasi steka, bi vas še zaprosil, da še enkrat ponovite, kako se človek pravilno sonči, se pravi na kratko, tako da bodo gledalci res razumeli. Skoraj vsi imamo mobilne telefone. Na mobilnem telefonu je pogledati, kdaj je UV indeks večji od 5. Tak v času od aprila do začetka septembra, takrat, ko je senca čim krajša, torej tam okoli pol dneva. Takrat, ko je senca zelo dolga, je manj vitamina D. Idealen čas sončenja je med 10 in 3. 4. uro, 10 ali 15, 20 minut, odvisno tipa kože. Tisti svetlo kožo, manj časa, temna koža, dalj časa in tako dalje. Nezaščitenim, torej nenamazanim delom kože, na neposrednim sončnim žarkom, torej brez oblačil, ne skozi steklo, in takrat ustvarimo nekaj 10 do 20 tisoč enot vitamina D v 10, 15, 20 minutah. Takrat je raven vitamina D v plazmi okoli 40, 50, 60 nanogramov in to je neki naravni štandard in ta štandard bi morali vzdrževati tudi takrat, ko se ne moremo sončiti. Torej, če sem jaz junija v obdobju, ko bi se lahko sončil v pisarni, ali se ne smem sončiti, ker me je strah sonca, ali sem alergičen na sonce, ali sem takrat v pisarni, kakorkoli pač je, moram ta vitamin D nadomestiti. S hrano, ki jo mi zaužijemo, to ni možno. V knjigi je nešteto dokazov, da to ni možno in ostane nam samo eno. Oziroma, ja, ena izbira pa dve varianti. Ali ta vitamin D nadomestimo s prehranskim dopolnilom, ali pa trpimo pomanjkanje vitamina D. Še to za konec. Omenili ste strah pred sončenjem. To je zelo zakoreninjeno. Vsi se bojijo melanoma ali pa se bojimo in potem skozi zaščiteno kožo ne more priti dovolj sonca oziroma ne pride sonce, ki bi lahko tvorilo vitamin D. To je res, ampak strah pred melanomom je slučajno spopada z proizvodnjo krem za sončenje. Leta 1955-56 je začel bum s temi kremami za mazanje in takrat se je začelo strašenje z kožnim rakom in tako dalje. Ne trdim, da je to namerno, ampak to je. Ena raziskava so delali v Ameriki, sem ne bom dolg, v ameriški mornarici, peste mornari so ves čas na soncu na odprtem, je dokazala nekaj. Mornari, ki so ves čas na palubi, torej na soncu, so imeli veliko manj, da se ne spomnim koliko odstotkov, ampak nekaj krat manj kožnega raka, kot mornari, ki so bili na podpalubo, torej tisti mehaniki oko stoji troje in tako naprej. In tisti mornari, ki so bili na palubi, torej ves čas na soncu, so imeli veliko manj kožnega raka, kot je poprečje med prebivalcem v Ameriki. Zapravi, da je to nekakšen mit. Da... Mit in breko zavajanje industrije, ki pač ima vpliv tudi na zdravnike, farmaceute, ki vsi strašijo pred tem, namesto da bi strašili s pomanjkanjem vitamina D, oni pa strašijo. In kar je pa še hudo, strašijo tudi otroke in tudi starši, namesto da bi otroka pustili 10 minut, da se igra tako kot je, in ga potem oblekli, ga mažijo s temi kremami. Zdaj so različne teorije, koliko kožnega raka povzročajo te kreme, ampak to je zgodba za kakšno drugo dajo. V redu. Gospod Ima Soče, najlepša hvala. Hvala vam za povabilo. Hvala vam za vse, kar ste nam zaupali. Vam, drage gledalke, cenjeni gledalci, pa želim, da bi imeli več potrpljenja z informacijami, ki morda včasih niso prijetne,
in da bi poskrbeli za svoje zdravje. Želim pa vam, da bi tudi uživali življenje, tudi v gledanju oddaj naše televizije. Srečno, do prihodnjič.